Pozdravljeni! Dobrodošli v 41. oddaji Aktualno na GFML. Tudi letos so na naši gimnaziji potekali informativni dnevi za 8. in 9. šolce. GFML pa se je spet izkazal z odlično organizacijo. Informativni dnevi so tisti, ki pustijo vtis na osnovnošolcih. Na podlagi le-teh se odločajo za šolo in prav zato se dijaki gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer vsako leto potrudijo, da osnovnošolcem na kar najbolj zanimiv način predstavijo našo gimnazijo in dogajanje na njej. Medtem ko sem bila lansko šolsko leto še sama obiskovalka, sem letos našo šolo pomagala predstaviti. In z veseljem lahko potrdim, da je oboje zanimivo doživeti. Nekaj besed so spregovorili tudi ravnatelj, socialna delavka ter profesorica Beverly, dijaki pa so se nam predstavili s talenti, ki so zelo raznoliki. Smo v rubriki Vprašali smo 100 GFML-jevcev in tukaj z mano v našem studiu je eden izmed voditeljev naše radijske oddaje, Nino Doto. Nino, pa nam še ti povej, zakaj si izbral GFML? To šolo sem izbral zaradi tega, ker ti nudi veliko možnosti, tudi tehnično opremljenost, ki mi tudi omogoča, da vodim to oddajo. Rada hodim na GFML, ker imamo laboratorij, kjer lahko eksperimentiramo. Zakaj si izbrala ravno GFML? GFML sem izbrala ravno zaradi tega, ker mi omogoča obiskovanje gledališke šole. Gledališka šola pa je nekaj, kar zelo rada obiskujem, ker lahko izrazim svoje igralske sposobnosti, kolikor jih imam, in ja, mi je dodatna sprostitev. Udeležujem se tudi fotografskega krožka, pri katerem se učimo osnove fotografiranja in se udeležujemo raznih fotografskih natečajev. Zakaj si na GFML? Na GFML sem zato, ker imajo veliko likovnih dejavnosti, ker lahko razvijam svoj talent in pa ker je ena boljših gimnazij tu okrog. GFML sem izbrala zaradi debate, ker pri debati se naučiš kritičnega razmišljanja, javnega nastopanja in spoznavaš ljudi iz celega sveta. Ti pa si udeleženec projekta MEP, povej nam kaj več o tem. To je mednarodni evropski parlament, ki mi ga je omogočil GFML in s tem sem pridobil mednarodne izkušnje. ¿Por qué GFML? Porque me gusta español. Español es una lengua muy importante. Quiero aprender español y no ver telenovelas. To sem izbral to šolo, ker ima edina šola v Pomorju. Ker je bila na razpolago učenje ruščine in ruščina je zelo perspektiven jezik zaradi tudi števila ljudi, ki ga govorijo po svetu, pa ker je v Sloveniji zelo malo takšnih, ki ga govorijo in so zato toliko bolj cenjeni. Zakaj si izbrala GFML? Zato, ker na GFML matematika in sodobna tehnologija hodita z roko v roki. Ker imamo 3D tiskalnik in ravno kar izdelujemo robota. Na GFML sem se vpisal zato, ker lahko ob šoli tudi treniram. Ker lahko pri fiziki premikamo stvari tudi na daljavo. Tebe pa zanima geografija, povej zakaj? Je zato, ker so nam dijakom omogočene terenske vaje, s pomočjo katerih raziskujemo pokrajino in z raznimi raziskovalnimi metodami tako širimo svoje obzorja. Za GFML sem se odločil zaradi nemške jezikovne diplome, ki mi omogoča študij in zaposlitev v nemško govorečih državah in nemščina je kul. Zakaj si se odločil za GFML? Ker zdaj lahko debatiram tudi v nemškem jeziku. Investiga Madrid, zveni zanimivo. To je kongres mladih znanstvenikov, ki se odvija v Španiji in tu sem dobila veliko znanja na področju naravoslovnih predmetov. Rada hodim na GFML, saj skrbimo tudi za okolje. Zakaj si se odločil za GFML? Zato, ker lahko igram košarko in se tako sprostim med poukom. Ker imamo pri športni vzgoji odlične pogoje za vse športne panoge. Ker imamo dobro organiziran prevoz do šole in ker zjutraj ni potrebno tako zgodaj vstati. In ker se na vlaku zelo zabavamo. Zakaj si se odločil za GFML? Ker lahko na GFML ustvarjam z videom in multimedijo. Zaradi pestrih odmorov in zaradi dobre ure malice. Pa deklinac ti dobra. In tudi zato, ker si na GFML lahko novinar.
Kako dober vtis pa smo naredili, bomo videli šele prihodnje leto septembra. To pa ni bilo vse, kar se je dogajalo na GFML. Potekala sta tudi mednarodni debatni vikend in maturantski ples, dijaki in dijakinje drugega letnika predšolske vzgoje pa so izpeljali projektne dneve. V mesecu marcu je potekal tudi matematični tabor za vse dijake, ki morda svoje zanimanje najdejo ravno na tem področju. Že 13. je bil Ljutomer središče dialoga, argumentov in javnega nastopanja. Ne samo v slovenskem merilu, ampak v svetovnem, saj smo na GFML med 5. in 8. marcem gostili kar 49 ekip iz 15 držav širom sveta. Dodatno težo letošnjemu turnirju je ob tem, da se ga udeležilo največ debaterjev doslej, s svojim obiskom prispeval tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, ki se v četrtek najprej udeležil otvoritve turnirja v Domu kulture. V nekem smislu je torej retorika obvladovanje strasti, da tisto, v kar sveto verjameš, poveš na način, da bo prepričljivo, hkrati pa ne bo žaljivo za tiste, ki ti nočejo ali ne želijo verjeti. Po otvoritvi, kjer sta zbrane nagovorila tudi ravnatelj gospod Zvonko Kustec in županja Olga Karba, program pa so popestrili pevci in plesalci naše šole, se je predsednik srečal s slovenskimi debaterji v sproščenem pogovoru, obiskal je še občino Ljutomer, nato pa se je začelo zares. Prva debata je potekala na temo Ameriške intervencije naredijo več škode kot islamski fundamentalizem in predsednik Pahor je prisostvoval debati med ekipama Slovenije in Danske. Treba se najprej zahvaliti pedagogom, ki so doslej večinoma prostovoljno dajali svoje znanje dijakom. Mislim pa, da bi lahko storili še korak več. Mislim, da je zelo pomembno, da vzgojimo eno kulturo samozavestnega govornika, ki pa je dojemljiv za dostojanstvo nasprotnika. Mislim, da te vrste samozavesti, ki ni arogantna, manjka v slovenskem političnem govorništvu, pa ne samo v političnem, tudi sicer v dialogu kulturnem nasploh. In mislim, da bi naredili v morda 5 ali 10 letih velikanski napredek, če bi naše mlade ljudi vzgojili ne samo zaradi politike, ne samo zaradi advokature, zaradi praktično vseh praktično poklicnih dejavnosti, da bi, ko bi bili za to poklicani, znali tako v zasebnem kot v javnem življenju, zlasti v javnem življenju, nastopiti samozavestno, pojasniti svoje stališče, se nič bati tega, da bodo povedali svoje stališče, čeprav ni večinsko, in paziti na to, da bodo spoštljivi do tistega, ki so jim besede namenjene. Mislim, da se tukaj velja potruditi in sem prav vesel, da sem prišel v Ljutomer. Se mi zdi, da je ta hip središče Slovenije, ko gre za eno kulturo govora, za eno kulturo debate. Tukaj so mladi ljudje, ki se veselijo tega, da bodo soočili svoja stališča. Videl sem tudi to njihovo strast, o kateri sem govoril v govoru svojem. Vse to mi daje vedeti, da so mladi zelo dovzetni, vedo, da v 21. stoletju pripada ta čas komunikaciji, ne samo pisni, tudi ustni, da je pomembna in se želijo izobraziti. In mislim, da se mora na to šolski sistem odzvati in jim tukaj to tudi ponuditi. V petek se je tekmovalni duh raznel po celotni šoli. Čez dan se je nadaljevalo pretekmovanje, ki je v 6 krogih določilo tiste, ki so se uvrstili v četrtfinale. Zvečer pa so se tekmovalci prelevili v ponosne predstavnike svojih držav, saj je v hotelu Stela v Ljutomeru potekala predstavitev držav, ki so popestrili naše dijake z glasbo. Na enem kraju je bilo možno čutiti in spoznati različne kulture, navade ter običaje. New Zealand's a long way away from here. It took me 33 hours to get here, but I live in a lovely country. It has some similarities to Slovenia. It has beautiful mountains, lovely green fields, but we are surrounded by water. And of course, The Hobbit and Lord of the Rings was filmed in New Zealand. Slovenians are very welcome to my place anytime. My country have very hospitable people, very delicious food and very beautiful scenery. And our country is quite large. It's the largest country in Europe, which is not except Russia. And we have very beautiful girls and very tasty kitchen, as already said. And we have very, very, very old traditions.
Oh my God, I love it here in Slovenia. It's the most beautiful country I've actually ever seen. It's got the rolling hills and everything. It's beautiful. I mean, Slovenia feels just like home. I mean, beautiful scenery, really great people. I'm really enjoying it here. It's a really beautiful country and I've loved the tournament. It's so fun. Our country has a very rich history as like the Ottoman Empire and Atatürk and how he changed the system, the political system. If Atatürk didn't exist, then we probably would be very much different, antiquated. We come from Lebanon. It's a very small country. It's on the Mediterranean Sea. We are open to all the cultures. We have 17 confessions. We live together in harmony. Never mind the news that you hear on all the media. Everything that you hear is not true. Life in Beirut and Lebanon is wonderful. Italy is what is it? Italy, food and other like museums and art, and especially the people that made Italy. In my country, you know, my country is famous for beer and for people who are very friendly to people of another nations. So if you would like, I would recommend our debating tournament in Prague, PDS, and it would be, I believe that it would be such great event like this. Yeah, Croatia is actually a really nice country. We have a beautiful seaside and we have a great tournament in Croatia, debate tournament. We have Winter Holidays open in December and we kindly invite everyone to come to Croatia, come to Zagreb, to that tournament and be part of it. This is called Ice Cubes. It's a traditional chocolate candy in Croatia and people love it very much. Macedonia is a wonderful country. It might be small, but it has wonderful culture and amazing places to visit. And it is multi-ethnic, which is amazing. Well, my country has high welfare. That's one thing. It acts under the Nordic model. We have, on the other hand, Finland is a country of beautiful nature, many lakes, and Lapland has eternal sunshine in summertime. So. Čeprav so bili vsi gostje ponosni na države, odkudar prihajajo, pa niso mogli skriti navdušenja nad Slovenijo. Slovenia is a very great country as well. It is my first time here and I love it so much. Everyone is so nice and sweet and it's a great opportunity. It's very interesting, very different. It's a really nice place. I'm glad to be here. This is a very nice country, I must say. And well, I was on 3 tournaments, and I must admit that this one is, I think, the best one for the reason that it's very friendly and family environment in here. It was good. We lose almost every debate, but sometimes you win and sometimes you lose. Slovenia is actually, I'm positively surprised. Like this town, small towns in Finland are not this nice at all. It seems nice. It's beautiful. So far, everyone's been really nice. It's not at least the stereotype that Finns have about Eastern Europe. It's the complete opposite. Slovenia is a great country. It's my 7th time here and it's great. Seveda pa je bil glavni namen obiska Slovenije pridobivanje debatnih izkušenj. Vtisi pred zaključnimi boji so bili različni in so dokazali, da je ljutomerski turnir odličen za nabiranje izkušenj, tudi če ne dosežeš najboljših uvrstitev. The debate was good, or at least the debates we won, which is not the majority, but still, no, debating is fun. It's fun, and meeting people from various backgrounds has been a great experience. It's been nice. The debate was good. There are many strong teams, so the first day was challenging, but today we won debates, so it was good. Debate so potekale v redu, pač so boljše ekipe, so slabše ekipe, najboljše pa, kadar so zabavne debate, kadar se pač obe dve ekipe zabavata. It's a good place, a lot of villages is quite nice. Well, I enjoyed them because we were against teams which were, you know, better than we, USA national team and so on. It was a nice experience. The debate was great. It was amazing. We gained new experience and met new people. It was amazing. The debates are great, they are really tough and we are enjoying it. Nad Cvetom v Malem, ki je bil te dni v Ljutomeru, navdušenja niso mogli skriti niti organizatorji, tako v Zavodu za in proti, kot tudi profesori Ljutomerske gimnazije. Super je, no. Zadovoljni smo, da lahko gostimo tako veliko zadevo. Je zelo naporno, ampak je
je super, ker se vsi dosti naučimo, vsi uživamo, dijakom je všeč, to, da gostijo druge, da imajo možnost spoznati drugo kulturo, mislim, da je ena enkratna stvar. V soboto je tekmovanje doseglo vrhunec, najprej zadnji krog predtekmovanja, nato četrtfinale do polfinala, kamor so se uvrstile 2 ameriški in nizozemska ekipa ter ekipa druge gimnazije Maribor. V finale, ki je potekalo v Domu kulture Ljutomer, sta se tako kot preteklo leto uvrstili 2 ekipi iz Združenih držav Amerike. Po dobri uri debate na temo "Na trg delovne sile bi morali uvesti več robotov" je slavila ekipa USA Red, mesto najboljšega govorca pa je zasedel Floris Helsek iz Nizozemske. Hkrati je turnir štel tudi za državno debatno prvenstvo, v katerem je sodelovalo 14 slovenskih ekip. Državni prvaki so postali dijaki druge gimnazije Maribor, med posamezniki pa njihov dijak Egon Peršak. Vsi polni prijetnih vtisov smo se v sobotnem večeru počasi poslovili od svojih novih prijateljev, ki smo jih po večini gostili v svojih domovih. Tako dijaki kot mentorji pa že gledamo naprej na naslednje debatne izzive in se že veselimo 14. debatnega turnirja naslednje leto. V okviru projektnega tedna z naslovom Z igro do znanja smo dijaki drugih letnikov predšolske vzgoje obiskali vrtce. V torek 3. marca so nas profesorji seznanili z dejavnostmi, ki jih lahko izvajamo v vrtcu na temo družina. Takoj smo dobili veliko novih idej. Od srede pa do petka smo opravljali prakso v svojem najbližjem vrtcu. Prvi dan prakse smo se s svojimi mentorji podrobneje dogovorili o dejavnosti, ki smo jo dijaki izvedli v četrtek ali petek. Ker se je bližal dan žena, smo se z otroki pogovarjali in ustvarjali na temo družina. Dijaki smo se v vrtcu vključevali v vse aktivnosti dnevne rutine in se s tem podrobneje seznanili, kako poteka dan v vrtcu. Projektni teden smo zaključili v ponedeljek 9. marca, ko smo s profesorico Mojco Horvat-Vizjak in Liljano Fajdiga izdelali plakate ter predstavili svoje dejavnosti, ki smo jih izvedli v vrtcu. Tudi letos smo dijaki prvih, drugih in tretjih letnikov napenjali možgane na matematičnem taboru v Veržeju. V penzionu Mavrica smo bivali 2 dni ter tam tudi prenočili. V 8,5 dolgih delavnicah, ki so jih vodile profesorice matematike, smo se pripravljali na matematično tekmovanje. Ukvarjali smo se z zapletenimi nalogami ter spoznavali nove načine reševanja, ki nam bodo koristili pri doseganju Vegovih priznanj. Med odmori med delavnicami nam je bila ponujena tudi pestra izbira dejavnosti. Ogledali smo si lahko Center Duo ter Zemljanke, ali se sprehodili do Mlina na Muri, se šli kopat Banovce ali pa počivali v kletni igralnici. Med 2. in 6. marcem je na GFML potekal projektni teden, pri čemer smo dijaki lahko spoznali tuje učitelje, aktivno poslušali veleposlanika ZDA, se udeležili ekskurzij v Staro Goro, Prekmurje in Zagreb ter si ogledali projekt Student Cuts. Tako kot v prejšnjih letih je naša šola tudi letos del obveznih izbirnih vsebin v gimnazijskem programu izvedla v sklopu tedna OEV. Dijaki 1. letnika so poglobili svoje znanje o zdravju, 2. letniki povečali zavest o varnosti in 3. letniki spoznavali medkulturnost. Istočasno je na šoli potekal tudi mednarodni debatni turnir, zato smo dijaki 3. letnikov imeli edinstveno priložnost s pomočjo mentorjev iz nekaterih držav pobliže spoznati njihovo kulturo in način življenja. Povezavo med Slovenijo in Združenimi državami Amerike nam je nazorno predstavil predstavnik ameriškega veleposlaništva v Republiki Sloveniji Steven Strickland. Poleg njegove vloge v Sloveniji nam je predstavil tudi svoje popotovanja ter povedal še nekaj zanimivih anekdot, ki so se mu pripetile. Kot da ni bila dovolj njegova karizmatična in nadvse zanimiva predstavitev, nam je na koncu ponudil še možnost, da smo si lahko ogledali njegovo službeno vozilo. I've been to the school here twice. This is my second year. I came last year for the same weekend. We had a great time. We have a very significant school visit program. And I met your headmaster last year. We had a great time.
and she invited me to come back, and I was happy for that invitation. So this is my second time. Yeah. So we come and we sort of just talk generally about American culture. So in my presentation, we try to sort of keep it light and sort of keep it informal. We talk about everything from sort of what an American diplomat does, previous assignments, sort of unique things about America, its geography, its culture. Talk about Hollywood a little bit because that's kind of fun. And then we sort of have a little quiz at the end, and just a way to interact with the kids and sort of teach them a little bit about America. The truth is, though, that a lot of the students in Slovenia know a lot about America already. So it's just a time to sort of introduce them to sort of who we are, what we do, which is always a good time. For a school sort of in this part of the country to have this large of an international program with this debate weekend that you do is really fantastic, with teams from all over the world and being represented. So I think this is a unique school, and I like being here. The students are always really engaging, incredibly knowledgeable, so I have really high opinion of this school. And I actually look forward to coming back next year. It'll be my last year, but I look forward to coming back next year. I don't like Slovenia. I love Slovenia. Yeah, I've said to all the students that we talk to that of all my various international assignments, Slovenia is my favorite. Now, most diplomats, you would think, just have to say those things just to be nice, but it's true. I love Slovenia. I love the people. I love the culture. I love the food, right? And just everything about it. It's a really nice, safe place to be. V nadaljevanju dneva so nam o načinu življenja v Lebanonu, njegovi pokrajini in šolstvu predstavile profesorice tamkajšnjih šol. Iz Lebanona nas je pot vodila v Novo Zelandijo, kjer nas je pričakala predstavnica v njihovi narodni noši in nam predstavila tamkajšnje narodne običaje, geografske značilnosti in izpostavila problem premajhnega spoznavanja razlikovanja med Novo Zelandijo in Avstralijo, kot se podobno dogaja med Slovenijo in Slovaško. I first came to Slovenia in 2010. I came for the debating competition here in Lutomir. I loved it so much, I've come back twice since that time. I think Slovenia rocks. The most beautiful thing about Slovenia is the people. You're welcoming, you're friendly, you make me feel at home, you treat me like family. I like the place so much that after my first time, I've come back twice and I hope to come back regularly. Projektni dan smo končali s predstavitvijo afriške države Svazilandije. Njihov predstavnik sicer živi in poučuje v Bosni. Kot zanimivost nam je povedal, da v Svazilandiji družinsko premoženje, ki ga potrebuje fant za snubitev, predstavljajo krave. I've come with a team from Bosnia and Herzegovina. We come from the town of Mostar, from the United World College School in Mostar. I coach the debating team there, so we've come with a group of international students, about 9 of them, to come participate in this debate in Lutomir. We hope we do well, but largely I think the fun for these things is to meet people and know more people from across the world. So that's we're hoping we'll have a nice time. Dijaki drugega letnika pa smo spoznali Islandijo, njeno zgodovino, kulturo in običaje. Tako smo spoznali tudi njihov šolski sistem, samo šolo ter potek pouka. Bilo je zanimivo poslušati, saj sta njihovo življenje oziroma sistem kar precej drugačna kot naša. Pouk se zelo razlikuje od našega, saj se večino časa učijo kar preko interneta in ne hodijo v šolo. Gotovo bi bilo zanimivo ta sistem učenja preizkusiti tudi pri nas. I came here to follow the tournament debates and also to talk about a project that we are working on with the school, our school and the school here, the gymnasium. I haven't seen very much, but it reminds me a bit of Spain, where I have been living. Medkulturnost pa smo spoznali tudi preko filmov, saj v Kulturnem domu Ljutomer potekala v sklopu filmskega festivala Student Cuts filmska projekcija za nove talente. Na projekciji so sodelovali dijaki 3. letnikov gimnazijskega programa. V prvem delu je bil predstavljen koncept filmskega festivala, na katerem sodelujejo mladi ustvarjalci iz različnih evropskih držav, ki šele stopajo na pota filmske produkcije. Festival sam po sebi je namenjen mladim ustvarjalcem, nekje do 30. leta, predvsem takšnim, ki to delajo prostovoljno, s strastjo, ki sicer nimajo nekih dodatnih virov, prihodkov, pa karkoli, ki delajo zaradi svojega entuziazma. In to so predvsem mladi na kakih delavnicah, na fakultetah, kakršni smo mi, ki ni filmska šola, mogoče na srednjih šolah, v kakih delavnicah. In v bistvu namen festivala je dati vsem tem prostor, da lahko pokažejo svoje filme. Tega praktično ni nikjer in mladi si zaslužijo priložnost. Kar se pa tiče samih takih projekcij, je pa pravzaprav to samo logično nadaljevanje
te naše zgodbe, ko želimo pravzaprav pokazati čim širši javnosti takšne filme in pravzaprav v različnih lokalnih okoljih, tako po Sloveniji kot v tujini. Želimo te filme pokazati javnosti, da tudi malo vidijo, kaj drugod počnejo, kakšne so drugod ideje. Verjetno marsikaj sicer ne bi niti mogli spremljati in v bistvu to deljenje je, se mi zdi, ključno pri tem projektu. V drugem delu so si dijaki ogledali sodelujoče filme na lanskem festivalu. Filmi so bili razdeljeni v 3 sklope: animirani, eksperimentalni in reklamni filmi, dokumentarni filmi ter igrani filmi. Udeležence so izvajalci skušali predvsem opozoriti na segmente, ki prispevajo k nastajanju dobrega filmskega izdelka, seveda pa velja vabilo za sodelovanje na letošnjem filmskem festivalu. Festival bo letos 4., sicer v Mariboru 3. in 4. junija. Prijave so odprte še do 1. aprila, tako da nekaj časa še je. Po trenutnih rezultatih smo zelo veseli, kako trenutno kaže, in bo to verjetno daleč najuspešnejši festival do sedaj. Je pa tudi res, da bo prvič v popolnoma samostojni obliki, do sedaj je bil to pod imenom Medijski dan, tako da recimo, če kdo spremlja po spletu, išče kakšne informacije, bo našel to pod drugim imenom, vendar ta festival bo 4. in v bistvu se že zelo veselimo, smo v polnem teku priprav, tako da tudi takšne promocije so ena izmed oblik, kako želimo pritegniti čim več gledalcev na sam festival in pa seveda s prijavami, da sodelujejo tudi potem v bodoče. Zadnji dan tedna OIV smo se odpravili na ekskurzije, vsak letnik v svojo smer. Prvi letniki smo spoznavali Prekmurje. Ogledali smo si cerkve v Turnišču, Martjancih, Bogojini in Selu. O njih smo se pogovorili in se poglobili v njihove slikarije oziroma freske. Cerkve so zelo dragocene in zelo lepo vzdrževane. O njih smo se veliko naučili. Po vseh ogledih smo seveda postali lačni. Odpeljali smo se na turistično kmetijo Puhan. Tam so nas zelo lepo pogostili z bogračom in dodolami. Nekateri so jih prvič poskusili. Po okusnem kosilu smo se odpravili na razgledni stolp in si ogledali okolico, poiskali cerkve, ki smo jih obiskali, in izmerili azimute. Za konec ekskurzije smo v vasi Filovci obiskali lončarsko obrt. Tam so nam pokazali, kako iz gline narediti posode ter tradicionalno prekmursko hišo. Po ogledu smo se polni znanja z avtobusom odpravili proti Ljutomeru. Dijaki drugih letnikov smo obiskali znamenitosti Slovenskih goric. Ekskurzija se je začela na Stari gori, kjer smo si ogledali muzej kmečkega orodja, mlin na veter in baročno cerkev Svetega Duha. Sledil je orientacijski pohod Stare gore do Blaguša. Za konec smo si v kulturnem in upravnem središču Sveti Jurij ob Ščavnici ogledali še film Prleške Atene, pri izdelavi katerega so sodelovali tudi profesori naše šole. Seznanili smo se z načinom življenja in delom številnih domačinov, Edvardom Kocbekom, Bratkom Kreftom, Antonom Korošcem, Vekoslavom Grmičem in drugimi, ki so s svojim delom soustvarili zgodovino slovenskega naroda. V ranih petkovih jutranjih urah smo se dijaki 3. letnikov nadobudno odpravili proti hrvaški prestolnici. Najprej smo se odpravili proti muzeju Dražena Petrovića, kjer smo poslušali o pestri preteklosti prvega evropskega NBA igralca in njegovih uspehih. Kmalu smo že pešačili proti tehničnemu muzeju, kjer smo si ogledali zvezdnato nebo v planetariju in nekaj genialnih izumov Nikole Tesle. Zatem smo se odpravili do sinagoge. Tam so nas toplo sprejeli in nam predstavili temeljne značilnosti svoje vere. Po polurnem obisku smo se že napotili proti trgu Bana Jelačiča, kjer smo si ogledali katedralo in imeli prosto za dobro kosilo in seveda obisk trgovin. Pravoslavna cerkev je bila naslednja na našem seznamu. V njej smo poslušali o njeni bogati zgodovini, ogledali pa smo si tudi njihove znamenite freske. Nazadnje smo se odpravili proti džamiji, ki nas je popolnoma prevzela s svojo edinstvenostjo. Tam so z veseljem odgovarjali na naša vprašanja in nam dali priložnost, da si ogledamo njihovo molitev. Po pestrem dnevu smo se dijaki polni znanja in živahnosti vračali domov. S temi marčevskimi utrinki se za zdaj poslavljamo od vas, seveda pa nas lahko spremljate v naši naslednji oddaji in na naši spletni strani www.gfml.si. Adijo!